Pozdravljena, Ana. Evo se vidiva spet. Ponovno se vidiva danes, sicer pa z neko nadgradnjo tvojega znanja, bi lahko rekli, ali ne? In sicer razvila si svoj eliksir, ki se uporablja na kristalu, ki pa ženskam služi v prav poseben namen. Zdaj pa lepo prosim, nekaj po telefonu si mi omenila, meni je bilo zelo fascinantno. Kot prvo greva na ta kristal. Se pravi, tukaj ga imaš s seboj, to je pol dragi kamen pravzaprav, ne? Avantorin je to, ja. Dobro, ta je tvoj. Ta je moj. Se pravi, vsaka ženska ta kamen dobi na podlagi neke karte, če sem pravilno razumel. Ja, Dalja Furek je kreatorka te joni kristalnega treninga za ženske, z temi kristali. In ona v bistvu določi na podlagi bazi karte, kateri kristal je primeran za žensko. Aha, se pravi, to je ta bazi karta, te nekako po... Ljudje bolj poznajo recimo astrološke karte, horoskop, ja, se pravi, ta je pa tudi na podlagi kitajske, ja. Se pravi, neke filozofije oziroma znanja. Ne? In na podlagi te karte, gospodarja, pač naredi ta kamen, oblikuje, mu vdihne tisto, kar je pač potrebno, tako, laično povedano. Ja, ne? Aha, se pravi, in ta kamen služi čemu? Ja, to je v bistvu za trening medeničnega dna, za dvig in negovanje spolne ženske energije in pa seveda za čustveno balansiranje. Da. Ženske zelo skačemo iz enega v drug občutek in to ne nam pa pomaga, da smo bolj, bolj stabilne. Dobro, se pravi, ta kamen torej se ustavi, ženska si ga ustavi v splovilo, ne, v nožnico, bova tako rekla. Joni, malo si kdo ne bo razumel, ne? Se pravi, dobro, v joni, kar pomeni nožnica, kot domače povedano, bi lahko rekli tudi kako drugače, ampak tudi. Se pravi v nožnico, s tem, da gre pa ta kamen, pa v dragi kamen laže v samo joni, se ga pa namaže s tem, bom rekel, eliksirjem, ki si ga ti razvila. Kako lahko malo pokažeš, kako se to namaže? To je ta mavrični eliksir, ki vsebuje in breskvine koščice in grozne koščice, potem šipek, bergamotko in čajevec. V bistvu to vse deluje antiseptično, antimikrobno. Potem ima vsebuje folno kislino, beta-karoten, vitamin E, A in C za izboljšanje kalogena, prožnost. To je, kakor je celostni lifting joni. Se pravi, vpliva blagodejno. Tako. Se pravi, zdaj, ko si to namazala, s tem eliksirjem vidim, da to malo masiraš, verjetno z nekim pomenom, ne? Ja. Ravno sem želel omeniti, da to malo ograješ, ker drugače je kar hladno. No, ne? To je res. Vsak verjetno ve, kako je pri zdravniku, ko ti postavi za srček poslušati pljuča in to tisto, ne? Kaj šele, da to mrzlo kam porinaš. A ne? Se pravi, in potem se to ustavi, ženska si to ustavi notri. Ne? Kaj pa potem? Sedi ali kako? Ne? Vedno se naredi ritual, se pravi, prižge se svečka. Se umiri, poveže s svojim srcem in potem šele nežno se to ustavi kristal. Aha, dobro. In se začne z vdihi, izdihi, kroženjem energije. Kar se tiče teh detajlov Bodarja Furek na svoji delavnici povedala 9. marca, jaz bom pa predstavljala svoje olje. Se pravi, tam boš tudi ti, tako da lahko ljudje recimo takrat v živo tudi kaj več rečejo. Pač s teboj, direktno. Vsekakor, ja. Se pravi, samo vseeno me zanima, ko se to ustavi v nožnico, ko je ženska ustavi to v nožnico, se pravi, je kaj, bom rekel, časovno omejeno, koliko časa mora to biti noter, prije nekega želenega učinka, blagodejnega? Ja, v bistvu dovolj je samo, ne vem, eno uro na dan, da se delajo vaje, ampak na delavnici bo to cel dan potekalo urjenje, kako in na kakšen način. Dobro. Ne, v redu, razumem, razumem. Nikoli nič ne obsojam. Se pravi, zdaj me samo to zanima, verjetno pa mora neko predznanje pridobiti, ker nekaj, da bi
neka ženska to kupila, pa nekaj na silo rinila, to namreč ni namen. Ne, ne priporoča se, da samo ni pametno, ne? Dobro. Se pravi, pri tebi lahko zvejo vse informacije. Mhm. Ampak, ti si meni še nekaj dolžen. Ja. Tvoja obljuba dela dolga, ne? Zdaj, odvisno kaj, malo sem skeptičen, ta le kamen držiš v roke. To je samo moje. Hvala Bogu. Dobro, ne, povej, kakšno uslugo oziroma ja? Kaj moram narediti, obljubo, kaj? Prepustil se boš mojem vodenju v meditaciji. Zdaj? Zdaj tako. Tukaj? Ja, tukaj. Sezuješ se, nekaj. Pa kamen ni nič pole. Ne, kamen bom spravil. Dobro, dobro. Sezuš, a se bojiš? No, jaz imam samo eno ljubko, tako da. Vse dovolj. Ne. Pravi, se sezujeva in greva z vajami. Ok, zdaj vam idva to zmeditirala, te točke, si rekla, tantrično ali kaj vam? Tantrična vaja iz srca v srce. Dobro, primam tako. Zdaj bova si nadela vloge, jaz bom Šakti, ti boš Šiva. Šakti Šiva. Tako. In, kaj to pomeni? Šakti in Šiva sta se združila v najvišji obliki ljubezni in spolnosti. Spolnosti? Tudi spolnosti. In v spolnosti... Žena zaradi službe je to. Voda, vredo. Ja, res je. Pa zaradi moje tudi, ne? Tako. V glavnem, pri Šivi se imenuje spolni ud Linga. Da. Pri Šakti se imenuje spolovina Joni. Joni. Da boš razumel. Pravi, jaz sem Šinga. Ne, Šinga pa Lingo imam. Šiva z Lingom. A Šiva z Lingom, dobro, Šiva. Jaz sem pa Šakti z Joni. Joni. Ja, okay, zdaj pa fura. Zamižiš. Dobro. In poslušaš moja navodila. Šakti ovihne in iz svojega srca izdihne v Šivovo srce. Šiva vdihne in pelje vdih po hrbtenici navzdol proti Lingu in izdihne iz Linga. Šakti vdihne po svojo Joni, pelje energijo po svoji hrbtenici v svoje srce in izdihne v Šivino srce. Šiva vdihne, pelje vdih po hrbtenici navzdol in iz Linge izdihne v Šivino, v Šaktino Joni. Joni vdihne in pelje po hrbtenici v srce in izdihne tako. Se pravi, zdaj bom jaz to povedal malo po knjigi. Ti vdihneš čez žensko spolovilo, ja. Peleš po hrbtenici, ja. Izdihneš, jaz vdihnem, partner pač vdihne, pele spet po hrbtenici dol in izdihneš čez svoj spolni ud. In to se ciklično ponavlja. To je ciklično, sedita sicer zelo tesno en. Midva zdaj nisva. Midva mava tukaj svečko, pogonko, k avro čist tukaj okrog. Se pravi, v tem primeru bi lahko svečko tudi pržgala? Tako, da bo še bolj večja povezava, še večje čiščenje energij, da tudi vse postvaraš tist steber, te notranje elektrarne in da potem lepše to teče in da se dviga spolna energija. In to je ta, bom rekel, osnova, kako tantričnega seksa, ko sva takrat imela debato. A je nekako? To ni osnova, to je neka vaja, dihanje srca v srca, v srce je osnova, da se sploh povežeta. Potem se pa to nadgrajuje in vedno bolj sta skupi, vedno bolj čutita vsak ta interakcija pač v spolnih organov. Dobro. Vsakič, ko vdihneš oziroma stiskaš, dobro. Ja, čut in Šiva in Šakti, kaj počne ta s tem. Jaz vidim, da nisem ravno za to, ne? Mislim, manjka mi vaje. Ja, manjka mi vaje. Bi se pa sprostil sigurno z tantrično masažo. Ta je pa pika na i, to so pa prav dotiki.
Šiva leži, Šakti ga masira s tem mojim oljčkom. Ti si Šiva, jaz sem Šakti. Ja. In Šakti masira z oljem te aerobine cone. Dobro. Ja. In dviguje vso energijo iz linge v srce in potem še v glavo, in to kroži potem. In potem? Se zamenjata. In potem gre sta na dihalne vaje, tako. Ali se najprej dihajo? Najprej se pomasirata. Najprej pomasirata, potem se združita v tem tantričnem poljubu. To je telo na telo. Lej, ti si meni obljubil, da prišla na moja delavnica. Ja, zdaj napredujeva. Zdaj sem tukaj s temi dihalnimi nekako spoznal osnove, dobro, mogel bi se malo bolj poglobiti, roko na srce. Se pravi, zdaj na tvojem tečaju bi pa lahko spoznal tudi to samo masažo potem. Ja, na tantrični delavnici, v bistvu Open Your Door to Pleasure, ja, za pare in samske, bomo nadgradili vse te vaje, tako da na koncu pač bosta res uživala brez omejitev v spolnosti. Ja, ampak ne tam. Doma. Doma, ja. Od ponedeljka dalje. No, ampak se pravi, tam se bodo lahko te pari naučili vseh teh osnov, spoznali to zadevo v celoti, in boš to predstavljali, da bodo pravilno potem doma izvajali. Doma bojo pa lahko zadevo nadgradili, izvajo in uživali v neki drugi luči spolne svobode. No, zdaj si pa že malo bolj bliži. Moram reči, da bolj razumeš, ker si obljubil, da se boš udeležil moje delavnice. Jaz ti pa mesto čuvam. Res? Žena, sej lahko prije zdravi. Lahko pride. Ja. Dobro, roka, na delavnici se torej vidimo. Lepo bodi, hvala ti, Ana. Hvala tebi.